Tom Vodopivec, lepo pozdravljen. Živjo. Živjo. Tom, ti si alumni Fakultete za računalništvo in informatiko. Po diplomi iz strojnega učenja si vpisal doktorat, v smeri umetne inteligence z področja iger. Bil si tudi asistent na fakulteti, ne, in kar trikrat si prejel nagrado za naj asistenta leta po izboru študentov. Kasneje te je pot zaneslo gospodarstvo, podjetje Celtra in letos si zaplul podjetniške vode. Res je, vse je res. Vse je res, vse drži. Tom, preden se sprehodva čez to tvojo pot, bi te prosila, da nam za začetek zaupaš, kaj si pa ti sanjal, ko si bil majhen, kaj si želel postati? Čist res, ko sem bil majhen, mislim, da so bili moji idoli znanstveniki. Tako da karjera me je do kakšnih 5 let nazaj, tako kar je šlo vse v to smer. No. Ne, tako da, če bi me takrat vprašali, je bilo znanstveniki za neke tehnične vede, strokovne vede. Dost po moje bilo vpliva staršev, nono, dedek, inženir strojništva, tata, inženir elektrotehnike, računalništvo, naslednji korak. Računalništvo, naslednji korak. Kako je pa šlo takrat do izbora fakultete? Kaj se ti zdi, da je bilo tisto ključno? Jaz sem že v srednjo šolo hodil v tehniško gimnazijo, računalniška smer. In takrat sem, tako že dosti sem znal že programirati, sem že takrat svoje skripte pisal, pa že takrat sem se ukvarjal z algoritmi za odločanje, sem video igrah pisal bote, temu rečemo, skripte, algoritme z, bomo rekli, umetno inteligenco, takrat, koliko sem jaz znal. Tako da računalništvo me že takrat ful vleklo, tako da izbira očitna je bila računalništvo, ampak je bila na pladnju tudi fizika, ker fizika me je bila tudi izredno všeč in, bom rekel, še iz bolj otroških let, tale koncept znanstvenika meni je šel zelo z roko roke s fiziko, smo imeli te razne Einsteine, Newtone, Nikola Tesla, tako da čist zares je bilo kar 50-50, no, med fiziko pa računalništvom in potem sem se vseeno odločil, da grem v tisto, kar doma v prostem času več delam in to je bilo takrat programiranje, tako da pa sem na računalništvo se odločil. Kakšne ima spomine na tist čas študija? Pa recimo, če še poveš, kakšno, kjera znanja si dobil recimo na fakulteti, ki ti danes pridejo prav? Mogoče bi mogli malo razdeliti na dodiplomski pa podiplomski, ja. Ker sta dva zelo, zelo različna študija. Na tako po stopni zahtevnosti pa intenzivnosti. Jaz sem bil takrat še na predbolonskem 4-letnem univerzitetnem študiju računalništva, to je bila prvi del. Tam nekaj, da sem se naučil, to, kar sem delal za hobi v srednji šoli, sem se tam neko pravilno izobrazbo in v vse smeri poglobil, tako da sem v tistih 4 letih, oziroma sem popravil 6 let sem študiral 4-letni faks, sem si ga raztegnil, kolikor se je raztegen dalo. Jaz se pa mogoče malo povemo, kaj smo v prostem času vmes delali. No, naučil sem se pa neko teh veščin, da sem lahko recimo postal vmes tudi freelancer, pravi čist suveren v računalniški sferi, da sem lahko svoje projekte doma sam šraufal pa realiziral čist samostojno, je bil polnomočen in lahko stvari na internet dajo ali pa tako igre sem modificiral recimo za svoje lastno veselje in sem, ta znanja sem v resnici pridobil pol na fakulteti, pol pa na, tako iz lastne radovednosti, no. Pol pa doktorat je pa tako, it's a different kind of beast, bi rekli, a ne, tle pa v glavnem izkušnje s tujino, ki jih prej nisem imel, če bi še enkrat pogledal nazaj, bi po moje že na dodiplomskem študiju skušal iti v tujino, takrat nisem. No, tako da izkušnja s tujino, širši pogled na svet, v pogled v akademski svet, jaz sem bil tudi asistent, ko sem bil na doktoratu, tako da ena največjih veščin, ki mi jih je prinesel doktorat, je bilo definitivno stik z 6-7 generacijami, 8 generacijami študentov in razvoj teh komunikacijskih veščin, tako neprimerljivo s kjerkoli drugje. No. Tako da
doktorat mi pa prinesel še tole. No. Delo z ljudmi, občutek za ljudi, pa neko poglobljeno poznavanje. Jaz sem šel v umetno inteligenco, razumevanje in poznavanje praktično vseh aspektov umetne inteligence, ki je eno od gonil dan danes, tehnoloških gonil v svetu, no, kar je tudi dobra popotnica za naprej. Sam si že omenil, kaj je še tisto, kar si delal zraven faksa. Kaj je to? Kaj ni? Kaj ni? Ok, gremo lahko čist od neko rekreacijsko-športnih zadev, zmeraj bo nek šport, recimo snowboarding, zmeraj pol smo vmes, tudi ne, tek je bil dost, pa s prijatelji, fitness. Glede na uvodno špico, uvodno glasbo, zmeraj sem bil zelo velik fan animiranih filmov, japonskih anim, no, ta glasba izhaja iz ene od teh, ki se tudi prepletajo z videoigrami oziroma z neko koncept videoigr. Tako da ogromno prostega časa je šlo v videoigre, tako zelo, zelo kompetitiven igralec, dosti ur je šlo tja noter in ne bom rekel, da sem jih na venicah zabil za igranje videoigr, ampak dejansko mi to znanje in ta passion, tale strast zelo dobro dene. No. Spok zdaj, ko se vračam oziroma se spuščam poglobljeno v te vode. Kar sem pa delal tako bolj strokovno v času zraven fakultete, sem že prej omenil, da sem freelancel, nekaj smo programirali, ne, potem sem gotovo, tako, dal sem svoj share programiranja čez, pol sem šel v data science pa umetno inteligenco, pa sem gotovo, da mi je bolj všeč delati analize, pa obdelovati podatke, pa razvijati, pa prototipirati, pa razmišljati. To je bila umestna faza. Pol pa na svojih projektih, recimo mobilno robotiko smo se dosti ukvarjali. Pravi, smo se udeleževali s kolegi tekmovanj, tudi na fakulteti so bila Roboliga, pa moja se še marsikdo tle spomni. Prvo smo bili tekmovalci, pa smo postali organizatori. Tako. In nadaljeval sem svoje hobije iz srednje šole. V videoigrah sem še naprej model, se temu reče, spreminjal skripte, pisal, pa tudi 3D modeliranje sem en čas delal v videoigrah, tako prepleteni hobi v to smer. No. In vse to tle zmeraj spremljamo, da je bila muzika na glas, tako da so se vsi cimri študentov ponovati. Ali pa družili, ali pritoževali. Ja. Super, ne? Ogromno enih stvari si počel, ne? Ker dejansko, če tako pogledava, ti danes koristijo, ne? So ti dejansko na celi karierni poti te obštudijske dejavnosti koristile, spremljale, ne? Vse to, kar si pač počel, ne? Ti danes lahko na nek način koristi. Ne? Zdaj omenil si, da si bil pač asistent, ne? Povedala sva že v vodu, da zelo priljubljen, a ne? Da si bil 3-krat izbran za naj asistenta. A pa si takrat v istem času se že kaj povezval z gospodarstvom ali oziroma na kakšen način te je potem pot zanesla v Celtro? Ja, jaz, ko sem začel doktorat, sem se napolno spustil v, kot sem rekel, takrat iz otroštva, v ta znanstvene vode, v akademske vode in prvih par let doktorata sem popolnoma posvetil raziskovanju. Umetna inteligenca, v to smo delili, tisti, ki pozna algoritem AlphaGo, ki ga Google DeepMind razvija, oziroma ga je že razvil in še razvija naslednje, AlphaZero in tako naprej. Na temu sem jaz deloval, to sem jaz tudi raziskoval in spet spremljala me je na videoigrah, sem jaz te metode testiral, tako da videoigre sem spremljala še skozi ta del. In pa proti drugi polovici, proti koncu doktorata, smo začeli gledati za razna spet tekmovanja ali udeleževanje v nekih krogih, ki so izven fakultete in naneslo je, da je Celtra imela eno tekmovanje za algoritme za odločanje, ki so bili, bo rekel, sem se počutil zelo domače v tem. No? In smo se prijavili jaz pa ekipca na to tekmovanje in smo postavili zelo dober vtis in sem jaz malo spoznal, kako zadeve potekajo pri njih, na njihovi strani. So oni videli, kakšne stvari jaz raziskujem in smo se tako ulovili. No? In jaz sem takrat doktorat zaključeval. Ta akademska karijera mi je bila še zmeraj všeč, ampak bolj sem hotel preizkusiti nekaj novega. Bil sem že tako 6 let na friju,
ne, pač na doktorskem, pa kot asistent in sem rekel, gremo poskusiti nekaj novega, pa tudi čist zares dost bolj me je vleklo v aplikativne vode. Ne, naredil sem svoj share v neko teoretičnih raziskav, no, in sem hotel preizkusiti, kako se stvar zdaj pa v prakso daje. Ne, in zato sem se pa premaknil v gospodarstvo in sem bo neko sem odprl nov svet. No, tako. Kaj si delal v Celtri? Kaj je bilo tvoje delo? Začel sem kot podatkovni znanstvenik, višji podatkovni znanstvenik v ekipi, ki kratko povedano, iz podatkov skuša ven iztisniti nekaj, kar prinaša vrednost podjetju. No in ker sem jaz prišel tja kot čisti akademik, tega nisem še razumel, kaj to čist pomeni. Tako, mogoče tudi na firme, nekateri so razumeli bolj, nekateri manj, ampak jaz definitivno še nisem. In ker za razumeti, kako lahko podatki prinesejo vrednost firmi, rabiš razumeti, kako firma funkcionira. Rabiš razumeti ekosistem, v katerem je firma postavljena, rabiš razumeti gospodarstvo, tako branžo, tako čist zares vse procese, ki v firmi potekajo. No, in jaz sem v tem tekom 4 let, ko sem bil na Celtri, sem iz leta v leto to osvajal iz teh trdih, znanstvenih pa tehničnih veščin, podatkovne analize, strojnega učenja, umetne inteligence, sem osvajal znanja iz ekonomije, iz gospodarstva, iz poslovodenja. In sem potem v teh letih pomagal zgraditi cel oddelek za Data Insight, se kliče ta oddelek, še vedno seveda uspešno dela naprej, ki je v pomoč odločevalcem na podjetju, da delajo dobre poslovne odločitve, informirane na podlagi podatkov. Tako da jaz sem postal v resnici poslovni svetovalec. Iz čistega podatkovnega znanstvenika sem skozi ta leta, moj naziv bo še zmeraj podatkovni znanstvenik, ampak čist zares jaz sem delal analize, kako boljše razvijati produkte na firmi, v katero smer jih razvijati, kakšno vrednost prenašajo ti produkti. Tako da sem potem postopoma postal vodilni podatkovni znanstvenik, potem sem pa prevzel vodenje cele ekipe, vodja ekipe, direktor oddelka, in na koncu, v lanskem letu sem bil direktor celega oddelka, te bom rekel Data Insights, poslovne analitike / Data Science, in tako da, in tle sem zaključil tudi Celtri. Tako, pot je bila ful zanimiva naprej, ampak prišli so spet novi izzivi. Ja, zdaj si omenjal polno nekih stvari, pa je bilo dovolj znanje, samo računalništvo, ali si za vse to rabil še druge kompetence pa znanja? Tako, čist zares, učil sem se ko spužvano. Tako, za me je bilo takrat kot čisti akademik zelo out of comfort zone. Tako, zelo ven iz prej tudi nikoli nisem bil, prej sem bil freelancer po podjetjih, nisem bil nek redno zaposlen v večjih firmah. Ne? Tako da, ko sem zapustil akademski svet, je bilo čist nekaj novega in sem takrat šele ugotovil, koliko vsega ne znam. Tako da, znanja sem potem pridobival, tako da sem na firmi pospešeno poslušal vse, kar se je dalo poslušati, pa na meetupe, dost dobrih meetupov imamo tukaj okrog, spletni tečaj, no, sedaj so se tudi porodili portali, kot so Medium, recimo, pa Quora, kjer dobiš milijone informacij, tako da ogromno, ogromno, ogromno branja, da sem kompenziral znanja, ki sem jim manjkala. Ja, pa omenil si tudi, že v samem začetku si omenil te mehke veščine, ne? To si pa že kot asistent dobil, ne? In ti je najverjetneje tudi prav prišlo to delo z ljudmi. Ključnega pomena. Če ne bi imel mehkih veščin dela z ljudmi, empatičnosti, pa tako empatičnosti v smislu, da razumeš sogovornika, kaj ga žuli. A ne? Če tega nimaš v taki logiku, sem jaz imel, ker jaz moram svetovati, jaz sem mogel svetovati odločevalcem, a ne? Tudi odločevalcem, ki imajo zelo močne karakterje, ki so seveda višje v podjetju, pa celo ustanovitelji podjetja, moraš imeti res močne, mehke veščine, ne, empatijo, pa razumevati, kje so njihove težave, da jim lahko pomagaš, ker na koncu je tvoja vloga tam, ne, da jim pomagaš pri odločenju. In jih v prvi meri moraš razumeti, če hočeš jim pomagati. Razumeš jih lahko sam tako, da se daš v njihove oči. Ja, to si super povedal, ja. Glej, Tom, pol pa kaj se je zgodil, da si potem, kaj te je pripeljal to, da si zdaj pač ustanovil svoje podjetje? Ja, to, marsikdo je bil kar šokiran nad mojo odločitvijo, no, ker tam
res nam je šlo dobro, gre še zmeraj dobro na celotnem celotnem oddelku. Pri meni je pa tako, da že kakšnih 10 let, po mojem, kaj tazga, imam svoj seznam idej. Imam svojo beležko, bi temu tako rekli, ne, spletno beležko in po mojem, ne, parkrat na mesec se noter zapiše ta 2 odstavka idej. Ne, tako nek tak tinkerer, kako bi temu rekli, ne, ustvarjalec novih stvari. In to sem si odzmeraj želel, da prej slej bom pa to šel realizirati, bom začel realizirati te svoje ideje. Ne. In začela se pojavljati tako med prijatelji, z bližnjimi prijatelji, kakšno 2 leta od tega, ideja, da pa bi bil čas, ki smo mogoče že dovolj kompetentni, sposobni, odrasli, pa tako suvereni, da se lahko upamo etke tazga. No, in zadevo smo začeli razvijati čisto kot nek projekt iz strasti, passion project, a ne? In postala je toliko resna, da ko smo že tako interese prehajal strani investitorjev, strani poslovnih krogov, zelo pozitivno, pa smo rekli, evo, to je to. To je to in iz te, bo neko, korporacijske karierne poti sem se odločil, pa mislim, da je to največji moj karierni, no, tako, odločitev. Iz akademskega sveta v gospodarstvu je bila zihar zelo velika, ampak ta bi si kar upal narediti, da je še večja, ker zapustiš to cono komforta spet, ne, pa se spustiš v nekaj, kar je izredno, negotovo, pa riskantno, moraš imeti res strast za to, pa, on kar rekel, jeklen želodec, pa jeklene živce, da lahko spiš po noči. Ja. A nam lahko to na kratko predstaviš, to tvoje podjetje, kaj počnete? Ja, v enem stavku, inkubator in pospeševalnik za startupe za industrijo videoiger. Karkoli je softvera, produktov, game developmenta ali pa organizacij, ki naslavljajo to tržišče, to smo mi. Mi pridemo zraven, pomagamo, kukor je inkubator, svetujemo, pripeljamo do investicij, pomagamo oblikovati ideje, pomagamo priti do prvih strank. Tako tale moj seznam 300 tih idej, ki sem jih skozi teh 10 let nabiral in na vse možne načine analiziral, lahko zdaj v prakso dajem, kot drugim pomagam svoje ideje oblikovati in svoje sanje zagotoviti. Ne. Tako da dejansko sem nekako združil, no, kar sem prej kot asistent izredno užival pri učenju študentov, a ne, zdaj izredno uživam pri svetovanju in coachanju mladih ekip študentov ali pa podjetnikov in jim uspevati z realizirati svoje sanje. Tom, kako zgleda en tvoj, recimo, tak tipičen dan podjetnika? Ni tipičnega dneva. tako to zgleda, da kakšen teden, ma noben teden ne gre po spisku, no, tako bom rekel. Tako, zmeraj si moraš pustiti na urniku nekaj lufta, ki prihajajo čist nepričakovane zadeve noter, ampak običajno je takole, naučil sem se že kakšen par let nazaj, vstanem, potelovadim in pomeditiram verjetno, po zajtrku, ko gremo prvo uro reševati maile, pa Slack sporočila, pa WhatsApp sporočila, pa LinkedIn sporočila, potem ponovadi prijesta 2-3 nepredvideni mitingi, potem imamo kakšne 2 uri efektivnega dela na neki vsebinski zadevi, in potem tako, dejansko nekaj raziskujemo, nekaj preverjamo, neko idejo, nekaj konkretno razvijamo in potem ponovadi še popoldne kakšne 4-5 sestankov, kakšen s kakšnimi poslovnimi partnerji, 1-2 s potencialnimi podjetniki, 1-2 z investitorji in ponovadi 9 zvečer ti še kakšen prosi še za kakšen sestanek ob 10 zvečer. Ni tako hudo, ampak ni tipičnega dneva. No. Čist zares dosti sestankov, dosti pogovarjanja z ljudmi, tako da, tako ko reče moja žena, še dobro, da te tebe delo z ljudmi napaja, ker če ne bi bil popolnoma izčrpen, tako da se ne pritožujem, to je super za me. Ja, dejansko moraš imeti, da delo z ljudmi, ne, drugače v bistvu ne bi tega tempa zdržal, ne. In kot razumem, ne, je tvoj urnik 24 ur na dan, ne? Skoraj.
Ja, skoraj, v bistvu skoraj, ja, kar greš vmes spat, ne, da dejansko v resnici to res mora biti tvoja strast, veliko ne, veselja te polni, da dejansko to lahko človek počne, ne, da je pač nek tak izziv. Bom pa poudaril tle, no, kdorkoli se spuča v take vode, ti zares ne moreš delati 24 ur na dan neučinkovito, mislim, ne moreš biti učinkovit, tudi če se pohecamo, tudi 16 ur na dan ne, a ne, ugotoviš hitro, kje so tvoje meje pred izgorelost. Tako da nujno spanje, prehrana, telovadba, pa neki zdrav downtime v nekih medosebnih odnosih, tu mora zmeraj imeti svoj čas na urniku. Zmeraj. Ni razloga, da tu vržiš van iz urnika. Ja, se je že od začetka omenil, kako začneš dan, ne, šport, meditacija, tako da si zjutraj narediš dobre temelje, ne, da potem vse lepo teče. Ne. Lej, Tom, če pogledava, rekla sva pač akademski svet, gospodarstvo, podjetništvo. Ne? In če bi se enkrat odločil, ne, bi šel po isti poti? Verjetno, mislim, lahko biti general po bitki, a ne? To itak, a ne? Zmeraj se da optimizirati, zmeraj bi se, sigurno bi lahko kakšno leto prihranil na enem študiju, kakšno leto na drugem študiju, kakšno leto gospodarstvo, če bi vedel boljš, kako se hitro premikati skozi to okolje, ne, ampak pač ne veš. Ne, se, ravno zato se učimo skozi celo življenje. Zelo verjetno bi šel po isti poti. Kaj bi mogoče razmislil? No, kaj zelo cenim zdaj, ker sem tak tip, ki hoče iti bolj v praktične smeri, bolj v širino, kot pa v neko tehnično, specifično znanje. Mogoče bi prvo stopnjo, pa potem doktorat na dveh različnih fakultetah delal. Ne zaradi tega, ker nisem tle zadovoljen, super znanje sem pridobil, super zadovoljen sem, ampak tako, da bi, mogoče bolj zvedika, da bi razširil svoje kompetence, še v neko drugo smer. Jaz sem recimo potem na firmi se učil vse o gospodarstvu, kako sploh fura, kako sploh delujejo firme, a ne? Ok, vse sem bral prej, ne? Ampak ni to primerljivo. Ne? Mogoče, če bi šel, ne vem, na prvo stopnjo na neko, sem na zmislu, ekonomijo, a ne, pa na drugo stopnjo računalništvo ali obratno, ali pa v tujino na nek kombiniran študij, to bi mogoče, no, če bi še enkrat se odločil glede študija, da bi šel v širino. Če pa nekoga zanima iti tako v globino, v tehnično tako dovršenost, odličnost, ne, potem pa ja, potem si pa drži še enega. Ne. Sploh recimo pri nas v Ljubljani, ki je fakulteta fantastična za umetno inteligenco, če je to tvoja zadeva, ne, samo gas v to, ne. Ja, mislim, dejansko potem tudi čas pokaže, ne, ko človek zori, tudi vidiš, kaj to vse zanima, kje znanja še rabiš, ne. In dejansko, kot že vrsto let ponavljamo, ne, vse življenjsko učenje, ne. Vsi moramo danes praktično znati veliko enih stvari, ne, te časi so minili, ko smo se, ne, samo ena stvar, ne, tako da... Tako je. Ja. Jaz bi mogoče to predlagal, no, če bi jaz še enkrat se odločil, sem šel direktno iz diplome polne do doktorat, ne. Mogoče je dobro, no, da si v tistem času vzameš vmes, pa kakšno, tako presekaš čisto neko drugačno izkušnjo, takrat imaš ta čas, imaš ta luksus, ki si lahko privošiš. Takrat je dobro se najti, no. In mogoče z enim letom dela v gospodarstvu, ali pa na neki drugi fakulteti, ali pa v tujini, ti lahko odpre čisto neko drugo obzorja, v roku pol leta ali pa treh mesecev ali pa enega leta, ne, ki sicer pa lahko vidiš to šele čez 5-6 let, ko si tisti program ali pa službo končal ali pomenil. Na nek način je to tvoj nasvet študentom ali bi imel še kakšen, recimo, nasvet, zdaj, če se na tej točki dotakneva? To je zihar en nasvet, tudi dosti me sprašujejo, no, se ko smo kar z dosti študenti res v dobrih odnosih, kar sem ful vesel, no, lej, lahko tudi na tem mestu poudarim, da zmerkaj me vprašajo, kaj je moj največji dosežek v času doktorata, ok, eno je doktorat, ne, in drugo je priznanje, ki sem jih prejel v strani študentov, ne, tako to je res, za me res velika pohvala, da smo tako dobri odnosi študenti zgradili, ne, in dosti me sprašujejo, kako jih študirati, kam jih študirati, kako naprej, jaz zmeraj predlagam, preseči tisto eno zadevo, ki si delal do zdaj, pejdi nekam drugam za neko obdobje omejeno in takrat boš, petkrat boš vedel, kaj si čist zares želiš. Ne? Tako da to je v splošnem glede študija pa nadaljevanja pol karijere. Tudi že, ali hočeš na magisteriji, in na doktorat, podobna zadeva je. Tudi dosti magisterskih študentov sem učil, pa
videti tisti, ki so že vmes delali ali pa imeli neke delovne izkušnje, nasproti tistim, ki so prišli direktno, brez nekih delovnih izkušenj, je razlika v načinu razmišljanja. Ne pravim, kar je boljš, kar je slabš, a ne? Ampak kar lahko pa rečem je, da tisti, ki nekaj delajo ali pa so bili drugje, so že malo bolj živeli, kam hoče iti naprej. Zakaj je to dobro? Manj časa zgubiš, bolj učinkovit si v tistem, kar hočeš delati. Ne? Ko to je splošno, ne glede na fakulteto, ne glede na izobrazbo. Kar se tiče pa tako, na svet zvedika, kaj se pa učiti, jaz bi zmeraj tako rekel, ne? Nočem, tako družba in svet in gospodarstvo nekaj potrebuje bolj, nekaj potrebuje manj. To je dejstvo. Ne? Dobro je se premikati, če hočeš biti kompatibilen s tem svetom, no, je dobro se premikati po smernicah. Ne? Recimo, računalništvo definitivno je ena najbolj perspektivnih ved. Ne? Tako sem šel jaz, tako da še zmeraj bom predlagal v računalništvo definitivno. A ne? Razumevanje, kako ta svet funkcionira pa, ne? Imaš tudi druge fakultete, kjer imaš tudi kombinirane programe, ne? In njuno samo računalništvo imamo, pač, ne, health tech, ne, pa biotech, ne, kaj se dogaja na nivoju zdaj biotehnologije, to je tudi fascinantno. Ne. Tako da imamo te trende, ki so res perspektivni, tako da nekdo, ki se mogoče zdaj odloča, kakšno fakulteto iti, ne, je dobro iti nekaj, kar ima tako, kar bo lahko našel strast še naslednjih 10-20 let, no, v tem segmentu. Ne. Mm. Dobro, Tom, kako pa ti razmišljaš, recimo o nekem, če pogledava malo prihodnost, v nadaljem razvoju v računalništvu? Ok, tu, mislim, razen tega, da se bom skoraj pokopiral kakšne izjave zdaj velikih mislecev današnjih časov, raznih maskov in tako. Ne. Nima smisla govoriti več kot 2 leta naprej, ki ne vemo, kaj bo. Skoraj tako, ne. Ne, toliko bliskovito hitro se razvija računalništvo, da bomo skoraj, da niti ne vem, če bomo lahko več rečemo računalništvo, ker se toliko prepleta z vsemi ostalimi vedami, pa ne samo vedami, našim vsakdanjim življenjem na vseh mogočih področjih, a ne, od, samo vzeča, avtomobili so tako že najmanj, no, o katerem sploh, škoda govoriti, že kliše, a ne. Imamo GPT-3 algoritm, ne, ki ste verjetno marsikdo, ki je iz računalniška sveta, pa mislim, vsi verjetno iz računalništva poznajo. Ne. To so zdaj že umetne inteligence na takem nivoju, ki se bo to prebilo v dnevno življenje, če ti lahko umetna inteligenca naredi povzetek zahtevnega znanstvenega ali pa strokovnega članka v jeziku za navadnega smrtnika. Ne. Da lahko to umetna inteligenca naredi, to je nekaj tako dihjemajočega. Ne. Tako da te zadeve bo prišle v vsakdanje življenje, kar se računalništva tiče. In mislim, da bo to tako spremenilo marsikateri aspekt, no, našega dnevnega življenja. Brez zdaj da govoriti, recimo Facebook ni bil nek tehnološki, že stari, ampak recimo Facebook ni bil nek tehnološki preboj. Ne. Facebook je bila ideja, produkt. A ne. Internet recimo je bil tehnološki preboj takrat nazaj. Ne. Tako da take zadeve prihajajo in bo, da moramo se prepustiti, presenetiti, ampak ziha se bo tako. V 5 letih se bo zgodilo 2 stvari, ki jih zdaj predvidemo, ko smo zdaj jih omenili, pa še 3 sploh, ki niti sanjam se nam danes. Ne. Ok. Tom, hvala ti za tale pogovor, zdaj pa jaz vabim vse prisotne, ne, da še Tomu zastavite kakšno vprašanje in nadaljujemo s tem našim pogovorom naprej. Tom, živjo, Peter. Ej, živjo, Peter. Lepo te je videti, super. Moram reči, da sem bil kar malo presenečen, da si spet zamenjal kariero, ampak po premisleku pa niti ne. Ampak ja, na prvo žogo pa ja. Zdaj, prva stvar, ne, dajmo se z akademskega vidika držati tega, da ti moram najprej povedati, da moraš tale intervju v Covisu pisati, ali? Ja, sem res, ja, ja. Res, v Covis, ja, tako, ne pozabim mojih akademskih korenin. Tako. Dobar, šalo na stran, pa vse ne čisto, a ne. 14 dni nazaj sem se pogovarjal z mojim kolegom, ko smo skup delali v Španiji, a ne. Dolg se nismo videli, ja, se smo si pisala pa to, ampak videla pa zelo dolg, ne, a ne.
Veš, kaj me je prvo stvar vprašal in to bo tudi vprašanje za te. Tom, kje so lasje? Res je, res je. Sej, lahko si roko dala, ja, Peter. Ja, tako, ja. Mogoče za kontekst, ostalih gledalcev. Ja. Jaz sem imel od 16. 15. leta dalje, evo, dolge lase, ne, do pred pol leta, ne, ko se rekel Peter, pol za šala, pol za resa, ne. Smo rekli, naredimo en res v življenju, a ne, in to je skoraj, da ne, tudi se upadalo, no, s to mojo odločitvijo, da gremo v podjetništvo na polno. Ja, ja, ponavadi to se upada, ja. Tako, ja. Pa sem pozabil, se ne vem, če... Koliko si star sploh? 34. Matere, eno leto dle sem imel bolj dolge lase kot ti. Ja. V redu. Drugače bom pa sam to rekel. Tako smo si danes v bistvu tudi na mailu pisala, ne? V bistvu me zelo veseli, da si šel na to pot, ker ko bom jaz konec to dekanovanjem, bom spod dobil igre nazaj, ne? In tedi sem mamija pogovarjala o tem, da boš dejansko pršil študentom tole energijo zajati in črpati. Z veseljem. Tako. Jaz bom na boljšem, a veš, ki bom več počrpal kot dal. Oni pa tudi, tako da je popolna win-win situacija, za me pa tudi. Z veseljem, Peter. Tiče, lej, sma midva na vezi. Super, z veseljem. Hvala, Peter. Zdaj pa upam, da imajo drugi kakve vprašanja, pa se bom jaz izklopil pa pripustil besedo. Ja? Hvala. Zdaj smo na vezi. Ja, enako, tudi. Hvala. Ja, ok, živjo, Tom. Eno vprašanje. Zdaj ti si se lotil, se pravi čisto, si se vrgo zdaj na igre, ne samo pač igrat, kar si pač vedno počel, ampak se pravi, zdaj boš poskrbel, da boš še kakšno zanimivo novo igro dobil ti ali pa vsi ostali, da bomo dobili. Pa me zanima, kaj pomeni, da se nekdo loti recimo zdaj ustvarjati neko računalniško igro v današnjem svetu. Mislim, konkurenca je strašna, če samo pogledamo, ne vem, mobilne igre, praktično ne veš, kaj sploh izbrati, vsak dan jih toliko nekih novih. Kaj je mogoče tisto, kar ti vidiš pri nekih, ko nekdo pride z idejo, prečeš, no, ta ideja pa ima potencial, da ne bo samo še ena od tistih stvari v tistem seznamu. Zelo na mestu vprašanje. Ne? Lahko kar že v štartu povemo, industrija videoiger, proizvodnje videoiger je ena najtežjih na svetu. Tu ni nobena skrivnost. Ogromno ljudi se s tem ukvarja iz čiste strasti, čisti passion in so pripravljeni delati to tudi za stona, ne, tako, pač, bodo bolj pretiravo, ne, po kleteh 24/7, a ne, samo zato, ker je passion, ne, in zaradi tega, ker toliko ljudi dela za ston, je tudi toliko dobrih idej, je tudi taka zasičenost tržišča in je toliko težje uspeti, a ne, ampak, the good side je, a ne, tu smo se tle mi plasirali. Dosti teh ljudi, ki ima tak velik passion, ima passion in ponovat znanje v eno smer. Recimo je dober razvijalec, developer, ne, programer. Je dober umetnik lahko ali pa designer. Ne. Ni pa toliko dosti ljudi, ki ima veščine all round, da lahko se tega pravilno sistematično lotijo. Ne, tako da zato smo tle mi rekli, zato tle vidimo mi potencial, da ko pridejo ljudje s temi idejami in s tem passionom, da mi damo še te, bo rekel, procese, postopke, jih naučimo, kako je treba razmišljati in da igra ni samo koda, da je še marsikaj drugega okrog tega. Ne? In če se potem pa zadeve lotiš na prav strukturiran način, kar naenkrat si se že zavihtel v prvih 10, prvih 20% celotnega tržišča. Ne? Tam pa že imaš konkretne šanse, da uspeš. Ne? Če v kombinaciji s tem dobiš te prave povezave, ne, ki jih pač mi lahko preskrbimo oziroma jih imamo, ne, ali pa po možnosti si pač že prišel z nekaj izkušnjami noter, da približno veš, kako se tem zadevom streže, ne, šanse niso več toliko težke. Ne. Zdaj pa, a je neka ideja dobra ali ne? Ne. Če zares pri igrah je tako, dokjer ne daš na tržišče in testiraš tržišča, tako, vsaj nek začetni test, začetni uporabniki, pa to so zelo znani pristopi, kako se to dela, ne moreš vedeti. Ne. Lahko imaš neke založnike, publisherje, ki ti povedajo naprej, ampak to oni boš ti testirati. Tako da, kaj se v glavnem bolj gleda, kaj mi gledamo?
ni toliko sama ideja, je ekipa, ki stoji za to idejo. Zagnanost, passion ljudi, koliko časa so pripravljeni temu nameniti, koliko so pripravljeni se učiti, se potruditi, se pač poslušati, ne? Koliko so kompatibilni med sabo, ali je to stvar, ki je zdaj včeraj do danes zrasla v garaži in bom zdaj jaz vložil v njih en mesec dela, da bi potem čez en mesec rekli whatever, ne? Ali so to ljudje, ki so mogoče že leta o tem sanjali, pa že nekaj časa na tem delali, pa bojo še leta, mislim tako, sploh ni vprašanja, zihar bojo to delali, vprašanje je samo ali z mano ali brez mene. Ne? Veš, tako da to se išče pa pri ljudeh in potem je največji diferencijator, ali ti uspe ali ne. In to velja tudi za celo podjetništvo kot tako. No? Mi se ne samo z razvojem igr ukvarjamo. Razvoj igr je ena zadeva. Tako nam primer, ne? Karkoli naslavlja industrijo videoigr. Govorimo o analitične platforme, govorimo o platforme za iskanje soigralcev, govorimo o ustvarjanje pa prodajanje podatkov za videoigre. Tako, bilo kaj, ni nujno, da se samo tako igre. A ne? In kaj loči uspeh v tako zgodnih fazah je ekipa. Ekipa. Idej je milijon. Ne? Egzekucija je tista, ki šteje. In egzekucija naredi ekipa. Super, hvala Tom.